Ja, ja, isto Gartnere za mikrofonom. Posluš da je to, da se boš kaj naučil, pička ti materna. Ful mi gre na kurat, če kdo kar neki govori. Se ne prepriča, tvoja mnenja dovoli. Da sem homoseksualec, moja usta najboljši so sesalec. In take brezvezne reči, da sem mafija. Da se mi strelat modi, da imam veze. Da se mi nič ne lup, da moj sex life je poven obljub. Ja, ja, z noro bom ob takih lažeh. Mej svoje mnenje, ne bodi na tleh. Vsak ne dela tist, kar ga res veseli. Pa tu če gleda Vivo ali pa Pink TV. Če ti moja oddaja ni všeč, ugasen in prestav. Sicer pa boli mene kurat. Lep pozdrav, tisti ki čvekajo, od sebe nič ne dajo. Tisti govorijo, iščejo kemijo. Čakajo, težijo, pod polico skrivajo pedofilijo. Obvladajo demagogijo, non stop težijo, morijo, nič ne spijo. Mene lovijo, zbijajo energijo. Svoje delo drugim prepustijo, skozi brez veze govorijo. In nič ne naredijo. Če nisi z mano, si proti men. Če si proti Tomazan kot Kristina Aguilera. Na tanko taka je to moja kariera. Hočem med ves denar tega sveta. Spoštovanje direktno iz srca. Hočem zadeti dušo in telo. To je začetek, kaj še lepo. Nič ne vidim, vzel so mi oči. Prej prijatelji, zdaj so vražniki. Sem bolj ekstra kot ekstra magazin. Bolj zabaven kot Mr. Bean. Popularen kot Auer Stojan. Bolj prikupen kot Medved Bojan. Bipop so rekli ne se kje se, jaz pa se, ker so oni rekli ne se ne. Džibon je rekel oprostimo si, če mene vprašaš je vedo kaj govori. Ostal bom tu, ne grem drugam, dost vas mam. Če nisi z mano, si proti men. Če si proti men, si blesa okreten. Če nisi z mano, si proti men. Če si proti slave, ker sem že slaven. Močem življenja, ker imam šesti čut. Vsaka pepelka ima čebel obut. Sva ga pila jaz in minister Franci But. Meni na golniku, meni v imeniku. Meni tam, kjer se mamila še piko. Ne boš me našel v lokalo, ne bom ti sitnaro. Povedal bom sam tisto, kar mislim, da je prav. Ko bom na odru, se bom važo kopal. Če boš tečen, te bom zasral. Te pelo v Laško, na pirovsko flaško, na Triglav. Znova menaško, rezervni deli čez mejo na Hrvaško. Namakat noge v toplo baško. Gledat Miloševiča na sodišče Haško. Poklicat Blaško in se prijavit na Orion. Zmagat na Emi, dobit avion. Zapilotirat v povsem novi svet. Preverit pri Bogu, če se splača v raju sedet. Nisem več poet. Če nisi z mano, si proti me. Gartner 2003, kaj je zdaj, reperi. Isto Gartner 2003, kaj